Lepo pozdravljeni v še eni izredni zdaji oddaje Aktualno. Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti je 4. marca, torej pred 3 dnevi, prejelo odstopni izjavi 2 predstavnikov ustanovitelja v svetu centra za socialno delo v Slovengradcu. Kdo sta ta 2 predstavnika in zakaj sta odstopila, pa mi na ministrstvu niso želeli obrazložiti, tako lahko o teh razlogih le ugibam. No, spomnim vas naj na pretekle dogodke, ko je center za socialno delo v Slovengradcu iskal novega direktorja in ko se je konkretno zapletlo pri enemu od 5 kandidatov, torej pri gospodu Juriju Šumečniku, ko je predstavnica zaposlenih predočila sklep, da gospod Juri Šumečnik ne izpolnjuje pogoje za razpisano delovno mesto. Krati se je tudi marsikomu zdelo sporno, torej dejstvo, da večino v svetu zavoda sestavljali ljudje iz Šumečnikovih krogov, tako prijateljskih kot ne nazadnje tudi političnih. Na zadnji seji sveta zavoda Centra za socialno delo 28. februarja pa so se člani odločili oziroma bolje rečeno izglasovali, da se razpis za direktorja razveljavi in da ga bodo že v tretje tudi ponovili. In kot rečeno, zaradi vseh kolobocij sta zdaj odstopila 2 člana predstavnikov ustanovitelja, torej ministrstva. No, ta 2 sta gospod Matijevič, ki kot pravi sam, poklicala sem ga namreč po telefonu, odstopa zaradi osebnih razlogov, in gospod Ristič, katerega nisem uspela priklicati na telefon, je pa razlog zagotovo povezan z njegovim prepričanjem. Slišala sem ga namreč za zaprtimi vrati na zadnji seji, ko je dejal, navajam ga dobesedno: "Pol Slovengradca se nam smeji, kakšni bebčki smo." Konec navedka. No, gospod Boris Balan, predsednik sveta zavoda Centra za socialno delo, pa ostraja pri svoji funkciji in pravzaprav odstopa tudi ne komentira. No, na spletni strani ministrstva pa je že moč prebrati javni poziv za predstavnike ustanovitelja, oziroma povedano s preprostimi besedami, na ministrstvu že iščejo nova 2 predstavnika sveta zavoda Centra za socialno delo. Kako se bodo stvari odvijale in razvijale, pa vas bom seveda ažurno obveščala. V tem trenutku le še srečno.